Kar pa se tiče dogodka v Litiji, ko sem zaparkiral po domače mafica v vladni službi, torej izterjevalca, kakorkoli ga bomo poimenovali, ter vse policiste, povem, da ne nameravam plačati kazni, ker smatram, da njihove akcije niso bile legalne, temveč so bile nelegalne. S tem namenom, jaz sem prišel tja protestirati, izražal sem svoj protest in nestrinjanje s tem, da se za 100 evrov vzame 140 tisoč evrov vredno nepremičnino. Absolutno to ne gre v teh časih na tak način, ko se Hilde Tovšakove in podobna golazen sprehaja naokoli in se jim ne vzame ničesar.